Gon Santa Cris, na hiter vlog, ker res nimam časa, da bi editil kakršen koli b-roll, pa timelapse, pa to. Ravno zdaj se dobim s tistim Jordanom, ne vem, če sem ga že kdaj omenil, glavno en Američan, in se slikava. Pol pa v bistvu že veste, kaj bo. Ker se je prebral naslov videa. See ya. Zdaj mi ostalo samo še čakanje. Ja, še vedno je ni. Ampak ko mi čakam? Priznam. Drugač prej, ker sem govoril o tem, da nimam časa. To je v bistvu zaradi tega, ker že včeraj, ker sem on vlog uploadil, to je bilo narejeno pretty much v enem dnevu, ker nisem imel časa, da bi ga končal danes, ker danes moram tega končati, ker jutri ne bom več mogel editati, ker grem že v Italijo smučati z Domnom in tam ne bom imel več svojega računalnika. On prenosnik je petek prepočasen, da bi karkoli delal, vse to sem že povedal. Tako da ja, bomo videli, kako bo. Mogoče bo še Domen svojo kišto vzel. Dragi dame in gospodje, naj vam predstavim eno najbolj znanih slovenskih youtuberk. Rebeko Tom. Uživa, urko vlog. A kdaj bila še na postajo? Ja, log, ja, vas okay. Lahko. Zdaj greva k men. Ja. Živa. Wow. Dobrodošel. Jo, zdaj moram zagreti reakcijo, ker da sem prvič tukaj, čeprav se kamera prijeti. Hej, kamera. Glavnem, ja, zdaj se nahajam v Rebekini sobi. Bolj je dober, ker tako, dar priznam, gledam njene videe in pač tako, ker gledaš vse, tako, oh, hodo. In zdaj sem tukaj dejansko in tako vse. Ok, ne vem, kako ne se izrazim. Vse že nekako poznaš, kaj. Ja. Prej me je vprašal, če še vam mari glubo si sem odprala in je bil tam. Ampak pustimo podrobnosti. Pustimo podrobnosti. Vem, da to pa še zgovorim. Zdaj smo naročili pice, a ne? Ja. A v bistvu jih je njena sestra. Ja, moja sestra je. Ker je Rebeka preveč lena, da bi to naredila. Hvala Rebeki za sok. On je dobar. Kaj. Sva se najedla, ampak moramo malo počakati, ker se moram malo lešni pogreba snimati do moj kanal. To so sicer brke ne izgovori, ampak pa ni strani res. Na hiter update, zdaj sva postavljala na hiter setup. To je luč, ki bi jo jaz rad imel in je nimam. To je kamera, glavna mava na šima. Zdaj bo začela snemati, to je najin... To je zdaj najin thing. Ja. Ne vem kaj. Jaz to te vem, kako se temu reče. Ja. Se snimšimo še pa, kaj. Zdaj naredim cool transition, veš, kaj to še moram počes. Pozdravljeni spet nazaj, končala sva snemanjem. Ne bom rekel končno, ker je bilo res v redu. Ne vem, v kjero kamero ne gledam. Super je bilo, ja, jaz snemam. Ja, ne res, če še nisem povedal, pejdi si pogledati njen kanal in gledajte vsaj ta video, kaj sem jaz noter. Sprahta, sprahta. Se ne, da pač morate gledati video, kaj sem jaz noter, ampak vam toplo priporočam. Lahko seveda tudi ostale. Da. Hvala sem samo reči, da je ful fajn snemati z Urhom, tako da, ja. Hvala. Dio, Ur. Čau. Ur gre. Eden, zate? Kaj je to? Moj blokec. A res? Ja. Oh, do. Kup imaš, brato? O, bude. Tri. Super, evo. O, ej, hvala ti. Ne ve, kaj ne rečem. Čau. Čau. Uno, se premisla. Ej, ej, danes je končno lepo oblečen za moj video. Kako lepo, kva pa imam danes? Ponabati boš imeti do ene delovne obleke. Na eno. A to je zame? Yes. Hvala. Nikaj, v bistvu. Zahvali se Rebeki. Naj lahko rečeš itak bo gledala. Hvala. Eno bom dal še Fabijanu. Eno je zame. Hvala. Na hiter par besed. Preden začnem pospravljati sobo, ki je ful razmetana. Vem, drugačni tok. Ampak kar bi rad povedal, zeditati moram video, zato da ga lahko objavim. Sicer bom malo kasneje objavljam, ker sem zadnje dni tako dva objavil v štirih dneh. Sprav objavljam par dni kasneje. Ne vem točno, kako imate vi na šolah, ali če sploh še hočete na šole, ali če še ne, v glavnem. Na naši šoli imamo tako, pač to Valentinovo pošto, ki je bila in pač se pošiljamo take srčke in od 17, ki sem jih dobil, vem, moram se malo pohvaliti. Sta dva napisala, hashtag Ripurhov telefon, zelo inovativno, všeč mi je. Zdaj moram spakirati za smučanje za vse, ker gremo jutr v soboto z Donovo družino smučati, to sem že povedal v Italijo na Kronplatz. Nekaj me zanima. Prej sem omenil, da bo mogoče Domen vzel prav računalnik sabo. No, zdaj je rekel, da verjete ne bo, tako da bom vzel svojega prenosnika, ungata počasenga. In me zanima, če je v redu. Bistvo ful, ne vem, joj. Me lahko dol v komentarjih prosim poveste, a bi bilo boljš, da bi pač naredil ene par zelo kratkih vlogov, ker dle ne bom mogel na onem računalniku delati. Ali je boljš, da bi dejansko snemil cele počitnice in pa bi na koncu naredil en tak zelo dolg vlog. Bistvo ne bi bil tako dolg, ampak bi bil tak pač. Mal daljši. Hvala ti, Rebeka, za vso inspiracijo, ki sem bil. Res je bilo v redu, hvala za pico, hvala za pingota in za blokec. Ungata drugega mora dače Fabijanu, ki pride domov. V bistvu, kaj se pridem domov, ker on bo prišel čez par dni, jaz pa še lepo čez en teden. In ja, definitivno se še kdaj vidva. Ja, mislim, da je to
nekako vse. Res ti hvala, no. Hvala za ogled, hvala za vse minute gledanja, ki si zapravili za ta video in pa se vidimo v naslednjem.